Pozdravljeni. Veseli nas, da ste tukaj. Eden ključnih konceptov, ki jih moramo razumeti, je razlika med resnico in percepcijo. Danes pogosto slišimo izraze kot so moja resnica, tvoja resnica ali vsak ima svojo resnico. Pri tem moramo biti previdni, saj resnica ni stvar osebnega mnenja ali okusa. Resnica je objektivna realnost, tisto, kar se je dejansko zgodilo, kar obstaja in se dogaja ne glede na to, ali to kdo zaznava ali verjame. Resnica je preprosto to, kar je. Predstavljajmo si, da dva človeka hkrati gledata isti termometer. Eden občuti temperaturo kot prijetno, drugi kot neprijetno. Njuno notranje doživljanje je različno, vendar številka na termometru ostaja nespremenjena. Ne glede na osebne občutke, razpoloženje ali pričakovanja, temperatura kot merljivo dejstvo ostaja enaka. Če na primer pogledamo skozi okno, lahko nekdo vidi nebo kot zeleno in travo kot modro. To je njegova osebna percepcija. Vendar dejstvo, da je nebo modro in trava zelena, ni odvisno od tega, kako jo nekdo zaznava. Tudi če bi celotna družba začela trditi, da je nebo zeleno in trava modra, se dejstva ne bi spremenila. Resnica ostaja neodvisna od človeškega mnenja in subjektivnega doživljanja. Ta dva primera jasno pokažeta, da resnica ni odvisna od soglasja ali zaznave. Na drugi strani je percepcija naš subjektivni vtis o resničnosti, nekakšna leča, skozi katero gledamo svet. Oblikuje jo cela vrsta dejavnikov: kultura, jezik, izobrazba, osebne izkušnje, čustva in prepričanja. Percepcija je torej osebna interpretacija resnice, ta interpretacija pa je lahko zmotna ali popačena. Včasih vidimo le del slike in mislimo, da vidimo celoto. Včasih presojamo skozi prizmo želja ali strahov in stvari niso takšne, kot se nam zdijo. Zakaj je ta razlika pomembna? Ker je svoboda odvisna od tega, ali naša percepcija odraža resnico ali ne. Ko je percepcija odmaknjena od resnice, živimo v iluziji in s tem v določeni obliki suženjstva. Ko pa svojo percepcijo uskladimo z resnico, svet vidimo takšen, kakršen je, in lahko tudi ustrezno ukrepamo. Prebujenje, o katerem govorimo, v bistvu pomeni prav to: prepoznati, kje se je naša percepcija razšla z resnico in to neskladje odpraviti. To dilemo je nazorno ponazoril George Orwell v svojem slovitem romanu 1984, kjer totalitarna oblast od ljudi zahteva, naj verjamejo, da je 2 + 2 = 5. To ni zgolj matematična bizarnost, temveč simbol popolnega nadzora nad resničnostjo. Glavni junak zapiše misel, da je svoboda pravica reči, da sta 2 in 2 4. Ta ideja je zelo zgovorna. Če smemo priznati najbolj osnovno pravico, imamo temelj svobode. Če pa nas prisilijo, da zanikamo tudi to očitnost, potem nimamo več nobene avtonomije in je naša percepcija popolnoma ugrabljena. V tem svetu oblast celo spreminja preteklost v arhivih, da bi resnica vedno ustrezala njeni liniji, ljudje pa morajo v to novo resnico verjeti. Zgodovina kaže, da takšni poskusi niso le fikcija, saj so tudi resnični režimi silili ljudi, da so zanikali to, kar vidijo in vedo. Kako se to nanaša na nas danes? Morda ne živimo v tako skrajni distopiji, vendar smo vseeno priča nenehnemu spopadu med resnico in percepcijo. V vsakdanjem življenju to vidimo, ko se ljudje prepirajo o dejstvih. Ideologija ali osebna prepričanja jih lahko tako zaslepijo, da zanikajo očitno resničnost. Vidimo primere zanikanja znanstvenih dejstev, ko nekateri trdijo, da ni manipulacije vremena, kljub javnim podatkom, ali pa zanikajo resnost stranskih učinkov cepiv, čeprav so bolnišnice polne. Ko percepcija pogosto pod vplivom propagande nasprotuje resničnosti, nastane nevaren razkol. Resnica ostaja, ljudje pa ravnajo, kot da je ni. Naš um ima tudi obrambne mehanizme, ki ta razkol še poglabljajo. Eden najmočnejših je kognitivna disonanca.
Gre za duševno nelagodje, ki se pojavi, kadar v sebi nosimo nasprotujoča si prepričanja ali ko se dejstva spopadajo z našim ustaljenim pogledom na svet. Človek želi to napetost odpraviti in pogosto izbere lažjo pot. Raje zanika ali racionalizira dejstva, kot da bi spremenil prepričanje. Ko se soočimo z resnico, ki ogroža našo identiteto ali dolgoletni pogled na svet, bo pogosto branil staro prepričanje tudi za ceno samoprevare. To počne tako spretno, da se tega pogosto sploh ne zavedamo. Ljudje si rečejo, da nečesa nočejo verjeti in poiščejo številne razloge, zakaj dejstva ne veljajo. Tako lahko vztrajno branijo laž, samo da jim ni treba priznati zmote. Drug s tem povezan pojav je štokholmski sindrom, ko začne žrtev simpatizirati s svojim zatiralcem. Prvič so ga opazili pri talcih bančnega ropa v Štokholmu, ki so po nekaj dneh začeli braniti ugrabitelje in se postavili proti policiji. Po osvoboditvi niso želeli pričati proti kriminalcem. Nekateri pa so razvili celo čustveno navezanost nanje. V prenesenem pomenu se nekaj podobnega dogaja tudi širše. Dolgotrajno ujetništvo v lažeh lahko privede do tega, da ljudje branijo sistem, ki jih zasužnjuje. Ko se nekdo po dolgem času navadi na prevaro, lahko osvoboditelja dojema kot sovražnika, lažnivi sistem pa kot zaveznika. To je skrajna oblika popačene percepcije, kjer se resnica in laž popolnoma zamenjata. Vse to kaže, kako zahtevno je uskladiti percepcijo z resnico. Ni dovolj zgolj predstaviti dejstev, saj se moramo soočiti tudi z notranjimi psihološkimi ovirami, ki nas držijo v coni udobja. Kljub temu se moramo truditi, sicer smo obsojeni na življenje v laži in na posledice, ki jih to prinaša. Ko percepcija prevlada nad resnico, trpita tako realnost kot morala. Lahko si izmislimo lastno resnico, v kateri ni pravil in posledic, vendar nas objektivni svet prej ali slej dohiti. Če nekdo verjame, da zanj gravitacija ne velja, bo ob skoku z višine vseeno padel. Ignoriranje objektivnosti se vedno konča s trkom z njo. Resnica ostaja ena, četudi jo je včasih težko prepoznati. Zakaj je vse to tako pomembno? Ker je sprejetje objektivne resnice pogoj za svobodo, modrost in pravičnost. Če svojo percepcijo prilagajamo resnici, rastemo kot posamezniki in kot družba. Če pa resnico prilagajamo svoji percepciji in verjamemo le tistemu, kar nam ustreza, zapadamo v iluzijo. Takrat živimo v ločenih balončkih resnic, ki se razbijajo ob stiku z realnostjo. To vodi v razkroj skupne osnove, v konflikte in v izgubo morale. Ni presenetljivo, da tistim, ki želijo vladati, ustreza prepričanje, da je resnica relativna, saj tako ljudi lažje razdelijo in nadzorujejo. Za konec preprosta misel. Resnica je ena, percepcij pa je toliko, kolikor je ljudi. Naša dolžnost, če želimo biti svobodni in odgovorni, je, da svoj subjektivni pogled čim bolj približamo objektivni resnici. Kaj pomeni biti iskreni iskalec? Dvomiti o sebi, preverjati dejstva, priznati napako in biti pripravljen spremeniti mišljenje ob novih dokazih. Pot ni lahka, je pa edina smiselna. Ko to zmoremo, postanemo odporni na manipulacije in laži. Naša percepcija pa postane jasen instrument, skozi katerega lahko zasije resnica. Takrat in šele takrat smo lahko zares svobodni.